Hvala, ker si vzela čas. Z veseljem, hvala za povabilo. Ja, v bistvu, mogoče rečem, da zadnje čase me je malo zgodovina potegnila, ne? In sem predvideval, da mojih poslušalcev ne bo to toliko zanimalo, ampak sem bil presenečen, da jih ful zanima. Ja, tudi sama sem presenečena. Sem navajena publike 60+. Ja. Nisem pa pravzaprav presenečena nad nekim novim zanimanjem nad zgodovino, ker se zmeraj v kriznih nekih družbenih trenutkih mladina, ki išče neka oprijemališča, v nekem delu oprime tudi zgodovine kot nekega navidezno stabilnega prostora, ne? Morda iskanja rešitev, ne? Ampak te pretekle formule nikoli ne delujejo za prihodnje situacije, tako da to je precej brezplodno. Je pa dostikrat nevarno in militantno, škodljivo, zato ker se potem sodobniki nekako v iskanju znosnih rešitev za prihodnost oprijemamo militantnih, destruktivnih trenutkov iz zgodovine. Ne? Pa imaš mnenje, da živimo v nekem kriznem času, to, kar si omenila? Oziroma, ljudje imajo tak občutek, ampak če pogledamo zgodovino... Živimo v koncu nekega obdobja, ne? Koncu povojnega obdobja, ki je nekako bilo ta arhitektura, ki jo živimo, geopolitična, je stara 80 let. Naslednje leto je 80. obletnica konca druge svetovne vojne. In ta doba se nekako že po letu 2000 precej izteka, ne? Že v 90-ih je bila rahlo nakrušena z razpadom Sovjetske zveze pa Jugoslavije, ne? Vojna v Jugoslaviji, ne? Je nakazovala, da je počasi rok uporabnosti tej strukturi, ki je bila pravzaprav zavidljivo dolgo, nekako vzdrževala družbe v nekem znosnem ravnovesju, ne? Da je pa seveda z digitalnostjo, z naraščanjem socialnih nasprotij, z naraščanjem okoljskih problemov, z nekimi skrajnimi mejami potrošništva, ne? Okoljskimi problemi nekako čas trajanja tej dobi se iztekal, ne? Zlasti seveda z digitalnostjo, z novimi centri moči, ki jih je ta prinesla, ne? Kajti ti novi centri seveda terjajo drugačno razdelitev moči, drugačno razdelitev sveta in mislim, da smo trenutno v trenutku intenzivnega dogajanja, kar zadeva. Ja, sej, če tako pogledava, ljudje smo vedno iskali neke načine, kako organizirati družbo z nekim sistemom. Nekatere smo samo v teoriji, v bistvu debatirali o njih, nekatere so bile preizkušene, a ne? In danes sem hotel eni izmed njih govoriti, a ne? Če bo želela, lahko greva zelo globoko to tematiko nacizma. Lahko? Pa ne vem, kakšno mnenje imaš, kje bi bilo treba začeti, da začneva razlagati o tem gibanju ali pa kjer vse sile so botrovale, da je sploh lahko zraslo to gibanje? Koliko nazaj bi mogla iti? Nekje na začetek 20. stoletja. Kaj se je dogajalo? Verjetno imamo tukaj v mislih področje Nemčije, a ne? Pravzaprav gre za fenomen, ki je značilen za čas implementacije industrijske dobe. Se pravi, čas, ko je bilo potrebno po iznajdbi recimo telefona, letala, elektrike, lokomotive. Vse te iznajdbe so bistveno spremenile percepcijo časa, ne? Če si predstavljaš, kako drugače je razumeti svet, ko naenkrat lahko nekoga pokličeš preko oceana. Odletiš tja, kamor si prej moral potovati mesece. A manjši svet rata nekako?
Seveda. Kar bistveno spremeni človeško percepcijo časa, dojemanja samega sebe, okolja, družbe in tako naprej. Ne? In seveda tak čas potrebuje neke tudi korenite družbene spremembe, reorganizacijo družbenega življenja. Ne? Zdaj vsi ti izumi industrijske dobe, stroji, ki so nadomestili človeško delo, so seveda naplavili na robove družbe ogromne količine ljudi, odvečnih ljudi, ne? Nikomor potrebnih, ker je njihovo delo so zamenjali stroji. Ne? In seveda ti ljudje so terjali svoj družbeni prostor, svoje družbeno mesto. Ne? In seveda so ga sprva iskali skozi narative etablirane politike, se pravi uveljavljenih političnih strank, ne? Ki pa njihovim vprašanjem niso mogli odgovarjati. Ne? Zato, ker etablirane stranke nimajo mehanizmov za velike družbene reze. Ne? In ena stvar, ki odpravi, ena najbolj učinkovitih stvari, ki odpravi naplavljene množice družbe, je kaj? Vojna. Ne? V vojni se najprej znebiš odvečnih množic ljudi, tistih, ki nimajo svojega družbenega mesta. Ne? Se pravi, prva in druga svetovna vojna sta bili tisti, ki sta predelali te odvečne množice. Ne? Ampak še prej so se te odvečne množice organizirale v fanatičnih gibanjih začetka 20. stoletja. Eno od velikih fanatičnih gibanj tistega časa je bil nacizem, drugi je bil fašizem in tretji je bil komunizem. Ne? A to se je že pred prvo svetovno vojno neke karakteristike tega gibanja začele? Kaj pa so bile te začetne ideje v bistvu tega? Socialna enakost. Poiskati, okay. Se pravi, artikulacija socialnega vprašanja. Glavno politično vprašanje druge polovice 19. stoletja pa začetka 20. strani etabliranih sil, se pravi uveljavljenih družbenih struktur je bilo nacionalno vprašanje, nacionalna emancipacija, ne? Pravica do samoodločbe, recimo po prvi svetovni vojni. Ne? So nastale mnoge nacionalne države, med drugim tudi Kraljevina Jugoslavija, ne? Ki je bila razumljena kot nacionalna država. Jugoslovanski narod kot enovit narod, tako je bil sprejet v prvi jugoslovanski državi. Ne? Se pravi, ne Slovenci, Hrvati in Srbi, temveč Jugoslovani. Ne? Ampak seveda ta nacionalna emancipacija ni popolnoma nič pomagala ljudem, ki niso imeli dati kaj v usta. Ne? In seveda množice teh ljudi so terjale socialno emancipacijo. Ne? In dobile so jo v teh fanatičnih gibanjih. Ne? In ko danes nekako se ponovno soočamo, seveda ob novem lomu epohe, z novimi naplavinami odvečnih ljudi, ne? Ki ponovno iščejo svojo družbeno mesto, pa ga skozi etablirano politiko ne dobijo, zato ker ta etablirana politika pretežno levega pola, ki je vzdrževala desetletja družbene stabilnosti, je danes popolnoma brez zoba. Zato si prizadeva za vzdrževanje neke nepremičnosti, za ohranitev svojih položajev. Ne? In ta struktura ne more v nobenem pogledu pomagati naplavinam odvečnih ljudi digitalne dobe. Ne? In kdo jih je prvi zelo uspešno nagovoril? Trump. Ne? Trump je nagovoril te ljudi. Ne? In danes je nekaj zelo perfidnega, ko leve politike zaničljivo in z omalovaževanjem gledajo na te množice ljudi. Češ degeneriranci, brez zobi, primitivni, neizobraženi in tako naprej. Ampak ravno takšni ljudje so bili tisti, ki so v prvi polovici 20. stoletja se priključili komunizmu, se priključili nacizmu, se priključili fašizmu. Ne? In tisti, ki so se priključili komunizmu, so potem skupaj z ostalimi zavezniškimi silami sooblikovali čas druge polovice 20. stoletja. Ne? Natanko te množice. Prav tako neizobražene, prav tako nekultivirane. Ne? Prav tako so se vsega učile s tem, da so enostavno zagrabile za delo. Ne? In začele
po koncu vojne graditi to industrijsko dobo. Kajti potrebni sta bili 2 svetovni vojni za to, da so človeške družbe nekako uspele vzpostaviti ravnovesje v pogojih industrijske dobe. Ne? In po drugi svetovni vojni se je začela intenzivna industrializacija, recimo tudi Jugoslavije, ki je bila prej agrarna država. Ne? In tistih prvih 10 let vojne je bilo, mislim, po vojni je bilo ubijalskih, ker se je država naenkrat pretransformirala iz kmečke države v industrijsko. Ne? To je bil čas, ki je bil za posameznika ubijalski. Ne? Nič lep. Veliko sprememb, veliko. Tako, ja. In tisti, ki danes recimo nekako nostalgirajo čas socializma, nimajo v mislih teh prvih 10 let. Ne? Po vojni, niti slučajno ne. Ampak približno nekje 70 leta, recimo, lahko rečemo, da so bila tista, ko pa so Jugoslovani tudi s pomočjo nekih poceni kreditov iz tujine, pa s pomočjo zadolževanja živeli neko poldemokratično, kajti jugoslovanski socializem si je prizadeval za to, da bi bil demokratičen, najbolj demokratičen med vsemi socialističnimi eksperimenti tistega časa, ne? Sprejemal dele potrošništva, dovoljeval, začenjal govoriti o turizmu, o varovanju okolja na ta način, ne? O nekih potrošnih artiklih počasi v državo. Ne? In to je bil tisti čas. Medtem ko potem 80 pa so bila spet že čas pomankanja, ne? Ko je tudi osnovnih dobrin manjkalo in ja, tudi jogurtov. Ne? Čeprav je potem, če se spomnimo pred nedavno strankarska desna politika, ne? Govorila o teh zloglasnih jogurtih, ki jih ni bilo, ne? Ampak dejansko osnovne nekako na ravni osnovne potrošnje so bili že v 80-ih potem težave, ne? Na kar so se potem zelo priročno seveda nalepili nacionalizmi posameznih skupnosti v Jugoslaviji, ne? Ki so tako in tako tleli ves čas nekako pod preprogo, ne? Ampak dokler imaš ti ljudi socialno preskrbljene, lahko obvladuješ vse ostalo. Ko pa enkrat socialne podstati ni več, potem pa antagonizmi eden nad drugim. Rešuješ enega, imaš 5 novih zraven. Ne? In kot rečeno, etablirana politika tako velike in intenzivnega družbenega dogajanja praviloma ne obvladuje. Ne? Ja, se v bistvu, če tako zelo poenostavimo te sile, ki se čez zgodovino dogajajo, ne? Prihaja do nekih sprememb zaradi, lahko rečemo v tem primeru, tehnologije. Veliko ljudi ostane zadaj, ali pa ne prilagodijo se hitro tem spremembam, in potem ratajo nezadovoljni in želijo neko drugačnost, neko revolucijo, nek nov list, da se obrne. Ampak kar mi je zelo zanimivo, kar sva rekla, glavna ideja je bila socialna enakost. Ampak potem so se pa ljudje vseeno v teh sistemih odpovedali demokraciji. Recimo tukaj imam v mislih nacizem pa komunizem, ki v tej točki sta enaka, se pravi, borimo se za socialno enakost. Kje sta pa različna? Kaj je v bistvu, če lahko malo ta dva izma opredeliva? Tu sama ne vidim nekih paralel, ne. Gre za seveda totalne sisteme, ne, vendar pa ima nacizem vgrajen idejo o več vrednosti, ne, o ta rasna teorija, ne, se pravi teorija o več vrednosti arijske rase, ne, ki je zaradi tega, ker je več vredna, upravičena poračunati z manj vrednimi deli družbe. Izboljša družbo na način, da ima boljše posameznike. Tako, tako da pač svoj narod poveličuje in ostale nekako eliminira. Ne. Komunizem tega v sebi ni imel. Ne. In danes se ne samo Nemčiji, ampak celotni Evropi to vrača s tem, da mora klečeplaziti pred Izraelom na račun holokausta, v katerem je umrlo 6 milijonov in več ljudi. Ne. In take stvari se seveda ne pozabijo, tudi če vmes mine 80 let. Ne? In Evropa bo račune za to pravkar dobiva izstavljene. Ne? 80 let komemoracij za 6 milijonov
pobitih ljudi, skurjenih ljudi, pač ni dovolj. Ja, kaj pa bi bilo dovolj? Kako si predstavljaš, kaj bi se moglo zgoditi, če malo na tej točki ostaneva? Vse veš kaj? Ne vem. Vse veš, kako se poračunajo stvari med homo sapiensi? Kaj z denarjem? Reparacije? Tudi. Okay. Pa z vojnami, ne? Z vojnami. Ne vem, če čisto razumem, kaj predlagaš, da bi bilo... Nič ne predlagam, zgolj na podlagi, sama sem pač zgodovinarka, ne? In na podlagi preteklih dejstev, ne? Pač sledijo povračilni ukrepi v takih primerih, ne? Ko Evropa je danes oslabljena, se pravi, je lahka tarča, ne? Lahko pričakujemo karkoli. Ni treba si zatiskati oči pred tem, da bodo dovolj diplomatska pogajanja, ker so ta očitno skrčila to polje na minimum, ne? Ko govori orožje. Iz Maribora do Ljubljane, odkoder sem pravkar po avtocesti se pripeljala, so v nasprotni smeri švigali kontingenti vojaški. Ne? Evropa se pripravlja na vojno, ne? In to je med drugim vidno tudi v enem zelo vehementnem merjanju moških moči v javnem prostoru, kjer je sicer danes malo triki, ker je na pohodu nek val v iskanju nekih novih oprijemališč, ne, ko družba nekako se zdi, kot da pade iz tečajev, ne, potem seveda išče neka nova oprijemališča, neke nove vrednote, novo stabilnost, ne. Družbe potrebujejo neke stabilne stebre, znotraj katerih lahko funkcionirajo, ne. In ker smo priča nekemu zelo ozkemu družbenemu grlu, skozi katerega je sedaj treba priti v novo dobo, ne, so seveda neki stari ideološke strukture postale agresivne, ne, in ena od njih je recimo feminizem, ne. Feminizem je nekako razvijal svojo teorijo močno po drugi svetovni vojni, kajti druga svetovna vojna je bila tista, ki je ženskemu spolu omogočila prodor v javni prostor, ne. Rečemo tudi, da na nek način zlomila patriarhat, ne. Zgolj v tej niansi, da je ženski, ki je prej bila omejena na zasebnost, dovolila vstop v javni prostor, prevzem javnih funkcij, ne, volilno pravico, ne. In feminizem je bil tisti, ki je vsa desetletja po drugi svetovni vojni nekako lepo okupaval ta vrtiček, ne. In ob nekako koncu te dobe in nekako občutku prevratništva, družbenega prevratništva, ne. Kaj to pomeni? Da se stvari dogovarjajo na novo. Aha. Da se družbeni akterji postavljajo na novo, ne? Da nekdanji pojmi izgubljajo svoj pomen, ne? Da jih je potreba dogovoriti na novo. Kaj danes pomeni antifašizem, kaj pomeni enakost, kaj pomeni pravna država, kaj pomenijo človekove pravice. Ne? Ko enkrat ni več družbenega konsenza o tako krucialnih stvareh za neko dobo, neko družbeno strukturo, ne? Potem pomeni, da niso več veljavne. Ne? Če nekomu pomenijo nekemu, pa rečemo desni pa levi pol, vse ni važno. Ne? Če neki skupini, ki je pomembna v družbi, pomenijo diametralno drugače kot drugi, ne? In če bo Janša rekel pravna država, in pa ni pomemben Janša, pomembno je to, koga predstavlja Janša. Ne? Ni pomembno, kaj reče Golob, pomembno je, kdo stoji za njim. Pa ne govorimo o stricih iz ozadja, ampak govorimo o ljudeh, ki jih reprezentira, ki se poistovetijo z tem govorom. Ne? In če tem skupinam pomenijo tako bistvena sidrišča, popolnoma diametralno nasprotne stvari, potem pač niso veljavni, ne držijo več. Ne? In
o tem govorim, ko govorim o tej razmajani ladji, ki se nagiba na eno pa na drugo stran. Ne? In ker se ljudje v takih razmerah počutijo seveda zelo negotovo, iščejo neka oprijemališča. Tudi ti si zanje eno takih oprijemališč. Ne? Si se kdaj vprašal, zakaj imaš tako obsežno publiko? Kaj vidijo v tebi, kaj iščejo v tebi? Ja, mislim, veliko odgovorov je na to vprašanje, ampak jaz mislim, da zdaj se nahajamo v nekem takem precepu, kjer mediji, ki so prej imeli veljavo v 20. stoletju, počasi zgubljajo moč zaradi informacijske tehnologije, ki omogoča komorkoli glasa. To ne pomeni izključno pozitivno. Jaz ne pravim, da jaz vse pozitivne stvari prenašam družbi, ampak jaz sem za to odprtost pa več glasov. Ja. Ampak ti nekako, kolikor sem sama pogledala zdaj v teh dneh tvoje podcaste, se mi zdi, da ljudje predvsem v njih vidijo neko to prizemljenost, neko zanesljivost, neko stabilnost, ki so jo izgubili, kot ugotavljaš. Zato, ker skozi medije več te stabilnosti, neke zanesljivosti ne morejo dobiti. Eni trobijo eno, oni pa drugi pa diametralno nasprotno. Ne morejo zdaj se oni samo ljudje nekam na sredo postaviti. Iščejo nek trezen izraz, nek trezno sporočilo zase. Ampak tukaj obstaja ena velika nevarnost, zato ker tudi če imamo primer zgodovine ali pa Hitlerja, ki je to znal izkoristiti, jaz sem se dostkrat sem se spraševal, kako je možno, da tako veliko skupino ljudi poenotiš v ideji in da tebi zaupajo in se odrečejo celo svoji moči. Sprav, velika množica ljudi se reče, jaz se bom odrekel demokraciji, ker je ta nevarnost, o kateri mi ta pripoveduje, toliko velika, da je to zdaj potrebno. In to ne morem nekako, moj računalnik ne more tega sprocesirati, ker sem človek drugega časa, verjetno. Gre samo za to, da ljudi in njihove interese, da greš na najnižji skupni imenovalec. In to je socialna varnost. Občutek, da je zanje poskrbljeno, da imajo svoje družbeno mesto. In družbeno mesto ne pomeni, da ti samo obstajaš, pa da ti neki bogataš vsake 14 dni vrže kost. Ne. Družbeno mesto je, da si ti prepoznan kot človek, ne kot človeški pes, ki bo pod mizo čakal, da mu boš nekaj vrgel. Ne to. In zmeraj gre za prekariat. Se pravi, ljudi, ki nimajo stalnega dohodka, stalnega mesta, nimajo predvidljivosti. Človek potrebuje predvidljivost. To, da ve, da ko bo jutri zjutraj vstal, bo imel kaj za jest, bo nekdo z njim govoril kot s človekom, ne kot s psom. In to, da bodo njegovi otroci normalno rasli. To je najnižji skupni imenovalec. In če nagovoriš ta moment, seveda ta množica ljudi, ki sledijo, narašča, raste. Želel sem, to mi je bilo tudi zanimivo, ko sva rekla te razlike pa hierarhije med rasami. Iz kje so te ideje črpala? Iz kje so imeli neko znanstveno podlago, kot so sami verjeli v to? To me malo zanima. Iz dokaj obskurnih znanstvenih del iz 19. pa začetka 20. stoletja, iz katerih je bilo zgolj potrebno pobrati to ideologijo, jo pretvoriti v politično ideologijo in potem peljati naprej. Ampak to niti ni toliko pomembno za množice. Seveda te artikulacije nastajajo na ravni neke intelektualne elite, ki je lahko sprevržena. In znanost ni vselej dobra. Nikakor ne. Znanost je lahko tudi blazno, perverzna. In se jo da seveda zlorabiti. Ali pa v osnovi nastaja zato, da bi bila zlorabljena.
In ljudje, ki so pristopali, recimo na Štajerskem je bil ta fenomen hitlerizma zelo prisoten pred drugo svetovno vojno. Ne. Katerega leta že? V začetku 30-ih, pa potem je naraščal do druge svetovne vojne, še zlasti pa po priključitvi Avstrije Nemškemu rajhu, po Anšlusu. Ne. Štajerci so z veseljem pričakovali vojaško vkorakanje nemško, ker so seveda... Nekateri verjetno, ali kako je bilo takrat? Takrat je bil to množičen fenomen že, iz katerega je bila izvzeta samo inteligenca pravzaprav, ne, ki pa je bila v tem nacionalnem slovenskem duhu vzgojena. Ne. Sicer pa je Maribor večkulturno mesto na mejah te germanske, slovanske kulture, ne, v nekem nemškem nacionalnem kanonu razumljen kot nemška južnojezikovna meja, ki jo je potrebno braniti, in enako iz slovenskem nacionalnim kanonu kot trdnjava, naša severna trdnjava, ki jo je prav tako potrebno braniti. Ne. Mar i Bor, ne, že v imenu slovenskem, ki se je začelo uporabljati šele po prvi svetovni vojni, predtem je bil Marburg. Ne. Maribor pomeni mar nam je in borimo se. Ne. In recimo to je ta sentiment, ki ga lahko vsakeč znova vidimo na stadionu v Ljudskem vrtu. Ne. Ampak noben ni prebral teh idej, ki jih je Hitler imel glede Slovanov, recimo, ker noben jih ni prebral, ali niso vedeli, ali jim je bilo vseeno. Ne, niso jih brali, ker je bilo takrat v agrarni jugoslovanski državi še zelo veliko ljudi nepismenih. Pa tudi tisti, ki so bili pismeni, so redko posegali po časopisih. Ne. Šlo je pa to večinoma za revno bajtarsko prebivalstvo, ki je bilo posebej razširjeno v mariborski okolici, pa tudi ptujski okolici, celjski okolici, ne. Za obrtniški sloj, za delavski sloj. Ne. Posebej perfidno v tem pogledu je bilo, da je slovenska etablirana politika takrat prevladujoča katoliška politika, ki jo je vodil Anton Korošec. Ta štajerski bazen pravzaprav zavestno prepustila hitlerizmu, v izogib temu, da bi se tam razvil največji antagonist katoliške politike, to so bili komunisti, komunistično gibanje. Ne. In kot protivtež temu. Tako, ja. Raje hitlerizem kot komunizem. Zakaj pa? Zato, ker je bil komunizem takrat največji tekmec katoliški politiki. Ne? Anton Korošec je bil zelo spreten, inteligenten politik, ki je dobro vedel, da je socialni moment ogromen, eksploziven politični potencial, ki pa ga sama imenujem ta prevladujoč, ker takrat v Sloveniji je bil prevladujoč ta bajtarsko prebivalstvo. Ne? Če vemo, da je tam malo več kot 1 milijon prebivalcev je bilo v Sloveniji takrat. Kaj to pomeni bajtarsko? Dravska Banovina, se pravi, bom takoj pojasnila, Dravska Banovina je takrat obsegala pretežni del Slovenije, z izjemo zahodnega dela, ki je bilo takrat priključeno Italiji. Ne? Se pravi, tam od Ljubljane zahodno, tisti del je pripadal Italiji že leta 20. Ne? In bajtarsko prebivalstvo pomeni, da so bili ali kmečki najemniki, da so bile to zelo male kmetije, ki niso imele vlasti sploh premoženja in so živele kot najemniki v bajtah. Ne? Se pravi, zelo ubornih bivališčih, številne družine, veliko otrok, ne? Na majhnem, nekem tudi 12-15 kvadratov, recimo so živeli, pa po zimi še živina zraven. Ne? In so delali kot dninari na večjih gruntih. Ne? Ali pa so imeli v lasti recimo hektar, 2 do 3, največ do 5 hektarjev zemlje in spet tu so morali preživeti to po 10 otrok, recimo. Ne. In ko je prišla svetovna gospodarska kriza, leta 1929 v Ameriki izbruhnila, nekje v začetku 30-ih pride v Jugoslavijo, ne, takrat ravno najbolj udari to kmečko bajtarsko prebivalstvo, ne, ki je blazno zadolženo, ne, kmetije na boben, ne, se pravi, da jih je treba dati na dražbi, prodati, ne,
In dejansko gre za res blazno reven prekarjat, kmečki prekarjat, ki seveda ne bere nobenih programov, seveda ne bere, ne? Ampak ve pa, da je Hitler, ki je prišel v Nemčiji, tam uredil, da imajo delavci plače. In samo to je bistveno. Pa je bilo to dejansko res, ne? Ker po prvi svetovni vojni Nemčija imela izredne probleme ekonomske, potem je še udarila ta kriza. Ne? A je dejansko Hitler z nekimi pristopi rešil ekonomijo? Pa kako je to naredil? Neki učinki so se gotovo poznali, ne? Ker so nagovarjali ta socialni moment, so seveda morali potem priti z nekimi ukrepi. Ne? In tudi med drugo svetovno vojno, ko je potem prišlo do okupacije, recimo Maribora, so ti revni bajtarji, ki so dali svoje sinove, ne samo prisilno mobiliziranje v nemško vojsko, ampak tudi prostovoljno, jih je šlo skoraj toliko, kolikor se jih je pridružilo Osvobodilni fronti, ne? So dobili recimo te pakete pomoči, ohranjeni imam namreč arhiv nekega viničarja, ne? Viničarji pa so bili sploh v skoraj da polfeudalnem odnosu do svojih delodajalcev, ne? Se pravi lastnikov vinogradov, ne? V katerih so delali, tako da je res izjemno nenavadno in redko, da so ta sloj prebivalstva sploh karkoli svojega hranil, ne? Ponavadi, ko so umrli, za njimi ni ostalo nič. Ampak potomci tega viničarja pa so hranili in on si je, takoj ko je Hitler zasedel, spravi, ko je prišlo do okupacije, ne? On si je vse listke hranil. Tu sem dobil kilogram sladkorja, pa masti, pa to doklado, pa ono doklado, ne? Se pravi, po okupaciji Maribora, ki je bil razumljen tako in tako kot nemško mesto, ne, se je seveda ta okupacijska oblast potrudila, da je dajala vtis izboljšanja. Ne? Kajti pretežno ta sloj prebivalstva je bil prepričan, da je v Jugoslaviji pod srbsko komando zanemarjen. Ne? In kar so nekako v Mariboru v tistem času ni bilo več judovstva, ne, ki bi lahko prevzelo to vlogo krivca, ne. Ampak se je nemška skupnost močno potrudila, da je to vlogo krivca so prevzeli Srbi. Ne. In še bolj absurdno pa je, da tudi Slovenci, primorski begunci, ki so prišli v Maribor po prvi svetovni vojni. Ne. Se pravi, mariborski Slovenci so bili tisti, ki so na nek način videli v svojih sonarodnjakih z Primorske tega Juda, tega nebodiga treba, ki ga je treba pregnati, ne, zato da bomo lahko prevzeli spet svoja družbena mesta, svoje socialne položaje, uveljavili svoje socialne pravice. Ne. Kaj pa se je s komunizmom dogajalo na slovenskem prostoru med obema vojnama? Tam že takoj po prvi svetovni vojni je precej močno naraščalo. A bolj tako ideje, pa neke skupine ali kako? Prav organizirano. Ja. Organizirano so delovali ljudje kot komunisti. Že leta 20 je bila komunistična stranka prepovedana zaradi tega nekako kar rapidnega naraščanja podpore. Vemo, da je bila revolucija v Rusiji leta 1917, ne? In s tem so seveda boljševiki v Rusiji prevzeli oblast. Na Madžarskem je bila prav tako komunistična revolucija leta 19 in seveda so se v Jugoslaviji bali, da bo ta delavska revolucija šla še malo nižje, ne? Proti Jugoslaviji. Ne? In zato so seveda, ko je že na prvih volitvah v ustavodajno skupščino leta 20 komunistična stranka postala druga ali tretja najmočnejša stranka v državi. Katerega leta? 20. Ne? Se pravi, takoj po prvi svetovni vojni. Izvoljeni v ustavodajno skupščino kot močna politična sila, ne? In se seveda rekla etablirana politika, tu bo potreba nekaj narediti. Ne?
in so seveda to stranko prepovedali. Ne? Kakšna pa je bila ta politika takrat v Jugoslaviji? Ne? Bil je kralj, pa kdo je v bistvu vodil državo? Monarhija. Monarhija. Tako, ja. Aleksandar Karadžordžević, ki je ravno leta 20 iz regenta postal kralj, ne? In je vodil to prvo jugoslovansko državo do leta, trajala je do leta 1941, ampak sam je umrl že leta 1934 v atentatu v Marseju. Leta 1929 je zaradi hudih mednacionalnih nasprotij ta država imela ogromne probleme, ker je imela kulturno zelo različna področja, ki so prej pripadala različnim državam. Ne? Se pravi, ta hrvaški in slovenski del je bil prej del Avstro-Ogrske, Srbija je bila samostojna država in je potem v skupni jugoslovanski državi po prvi svetovni vojni skušala uveljaviti nek svoj dominat, ne? Skušala prikazovati svoj položaj kot tisti, ki je osvobodil svoje brate. Ne? V tem se pa seveda zlasti Hrvati niso nikakor prepoznali. Ne? Tudi sami so bili močno ponosni na svojo zgodovino, svojih kraljev, ne? Še iz časa srednjega veka in tako naprej. Ne? Slovenija teh svojih slavne zgodovine sicer ni imela, ampak vseeno pa je bila nekako kulturno v tistem času še močno razdeljena na pokrajine. Ta štajerski del je še zmeraj močno gravitiral proti severu, ne? Tisti primorski del proti Trstu, ne? Pa proti Celovcu, ta gorenjski del. Ne? Tako da so te meje med pokrajinami bile še močno zasidrane, bile so pa v času Avstro-Ogrske del sistematične politike Avstro-Ogrske države, zato da se ne bi v državi, ki je bila večnacionalna, ogromna država, Avstro-Ogrska, ne, pretirano razvili nacionalizmi. Ker če se bi pač razvili nacionalizmi, bi država razpadla, kar se potem po prvi svetovni vojni tudi zgodilo. Ne. In nekako Slovenija je ta nekako sentiment ostaja in v času kriznih družbenih trenutkov ga naplavi. Ne? In danes recimo je ponovno ta štajerski in zlasti mariborski prostor ponovno nek simptom, ki nakazuje na to, da lahko pričakujemo v preteklem obdobju neke nacionalno dezintegracijo v tem smislu, ker Maribor kot pač drugo največje slovensko mesto, ki ima edino poleg Ljubljane več kot 100.000 prebivalcev, ne? Po drugi strani pa kulturno na prepihu, ne? Na prepihu nekih kulturnih svetov, slovanskega, germanskega, ne? In v času socializma, v času druge Jugoslavije so se seveda ta komunistična elita, ki je takrat bila oblastna elita edina, ne, se je dobro zavedala položaja tega mesta in je nekako načrtno gradila politiko za natanko to mesto. Ne, in sicer tako, da je ta bazen revščine, ne, postavila industrijski center, ki je posesal to revno bajtarsko prebivalstvo kot nekvalificirano delovno silo. Ne? In zgradila tudi številne neke kulturne stebre od založbe Obzorja, časnika Večer, kulturne Zlata lisica, kreditna banka gospodarstvo, zavarovalnica Maribor. Ne? Se pravi, univerza kot podporno okolje spet industriji. Ne? Po letu 1991 je pa seveda ta struktura začela razpadati in zdaj v zadnjem času nekako dokončno razpadla. Že več kot 20.000 ljudi, recimo po podatkih občine, če sem si prav zapomnila, se dnevno vozi v Avstrijo na delo. Ne? Kar pomeni, da bo to slej ko prej imelo učinke tudi na tem identitetnem polju. Ne? Da ljudje ne iščejo rešitev za svoj položaj več v okviru slovenske države, ampak to rešitev spet vidijo na severu. Ne? Ta refleks ostaja. Ne? In ta refleks oziranja proti severu je v Mariboru ostajal tudi v času druge svetovne vojne, ko si prej vprašal, ali niso prebrali, da so. Ne. Niti med drugo svetovno vojno, ko je ta skupnost bila obsojena na genocid. Ne? In se je ta genocidna politika vsem na očeh izvajala.
Ampak nekdo mora skupaj potegniti stvari, veš, ker niso vidne drugače. Ne? Če ti vidiš samo posameznosti in ljudje ponavadi gledamo na posameznosti, potem to težko v neko celovito zgodbo. Tisto, kar ti je najbolj pomembno, ne? Vidiš tako, samo. Ja. Vidiš svojo družino. Ne? Če ta družina danes ne bo izseljena, si jutri še v redu. Ne? In tudi takrat, v tem času, seveda je tej okupacijski nacistični strukturi v letih 41 do 45 Mariborčane uspelo dokaj dobro prepričevati o tem, da je to, kar počnejo z dnevnimi streljanji pred zapori po 100 ljudi, da so to zgolj banditi, tisti, ki delajo proti državi, ki delajo proti temu, da bi njim bilo v redu. Torej tem drugim poslušnim Mariborčanom, tistim, ki poslušajo novo oblast. Ne? Zato, ker za tiste bo pa poskrbljeno. In bilo je več kot 5000 ljudi, ki je delalo v neposredni oboroževalni industriji nacističnega rajha v Mariboru. Kaj tovarne so bile orožje? Obstoječa industrija v Mariboru predvojna, zlasti tekstilna je bila razširjena, več kot 14-15 tovarn tekstilnih je bilo v Mariboru in obratov tekstilnih. Ne? In tudi druga industrija je bila pretvorjena seveda v oboroževalno industrijo. Izdelovali so pač izdelke Municijo, za industrijo. Ne? Še zlasti pomembna pa je bila na novo zgrajena tovarna letalskih delov na Teznu, ne? Iz katere je potem po drugi svetovni vojni nastala tovarna avtomobilov tam. Ne? In ta tovarna avtomobilskih delov je bila strateškega pomena za Nemčijo. Ne? In v tej neposredni oboroževalni industriji je delalo več kot 5000 ljudi. V trenutku, ko je bilo na strani odpora in osvobodilne fronte par 100 ljudi, 200, 300, 400. O takih razmerih govorimo o tako imenovanem narodno-osvobodilnem boju v Mariboru, ne? Ki seveda močno zaradi tega visi v zraku, ne drži. Ne govori ne o narodnem, pa ne o osvobodilnem. Zato, ker je bilo v nacionalnem in v tem osvobodilnem pogledu to zelo ambivalentno. Se pravi, tako sva rekla, ni konsenza o tem, kaj to pomeni. Kaj pomenijo neki fenomeni, neki družbeni pojavi, neki pojmi v družbenem prostoru. Ne? In recimo v Mariboru ni bilo konsenza o tem, ali so nacisti okupatorji, ali so osvoboditelji. Ali so zavezniške sile s partizani in z Anglo-Američani naši osvoboditelji, ali so tisti, ki nas bodo pobili, ker so od januarja 1944 pa do konca vojne bombardirali mesto. Kako prepričati ljudi, da so to osvoboditelji, če te vsakodnevno bombardirajo? Težko, ne? Ja, verjetno s propagando, ne? Saj to je so obe strani želele propaganda, delati, ne? Že, ampak teže je, ja. Ne? Ja. Če ti padajo bombe, potem ni treba dosti propagande, ne? Če ti pravi padajo bombe na glavo. Druga stvar je seveda ta nacionalni moment, ki je bil zmeraj ambivalenten v Mariboru. Ne? Maribor je zmeraj gradil močno mestno, lokalno pripadnost, še danes se slišal Maribor, ne? Stanovsko pripadnost po stanovih, predvojna družba slovenska je bila stanovska družba, se pravi, da je težila k temu, da so nekako družbeni akterji, ki v javnem prostoru predstavljajo neke interese, slojno organizirani in po stanovih, se pravi učiteljski, ne, delavski, kmečki. Ne. Na tak način je katoliška ideologija, kot je daj prevladujoča ideologija, vzdrževala ta moment socialne distance, se pravi nekega nemešanja med temi posameznimi stanovi, ne. In na tak način je tudi ohranjala to delavsko, revno, bajtarsko tudi, kmečki prekariat v neki svoji špuri, ne. Da se ni mešal z ostalimi. Ne. Se pravi, to je nezaželjeno. Ne. Socialna mobilnost je nezaželjena, ni zaželjeno, da nekdo, ki se je rodil kot bajtar, postane, ne vem, učitelj ali pa učiteljica. Ne, to se
ni dogajalo, zlasti ne v primeru žensk. Ne. Neko dekle, ki se je rodilo v bajtarski družini, se kvečemo lahko pospelo če je odšlo v mesto, postalo delavka, ne, ali pa služkinja. Ne. In v obeh primerih je bil ta položaj, če je bila delavka v tovarni nekoliko boljši, ker so v tistem času vseeno že obstajale neke kolektivne pogodbe, delavci so si že izborili 8-urni delovnik, pa bolniško odsotnost, pa starostno zavarovanje, medtem ko služkinje ali pa kmečki delavci niso imeli nič od tega. Ne? In ko je nek kmečki delavec, hlapec ali pa bajtar ostarel, je bil nekako prepuščen svoji družini, če pa družine ni več imel, pa soseski. Tako da so enostavno ga vozili od hiše do hiše in vsakih 14 dni je pač ena od teh hiš skrbela za tega starca, dokler ni umrl. Ne? Na tak način. Velikrat smo omenila to potrebo ali pa to nagnjenje k pripadnosti, pa temu tribalizmu. A se ti zdi, mogoče to bolj antropološko vprašanje, a se ti zdi, da ljudje to rabimo, pa ali je možno to preseči, ne? Se pravi to, da se jaz precej identificiram z neko skupino, lahko je to narod, religija, rasa, karkoli. Ne? Ker iz tega vidim, kolikor jaz gledam zgodovino, pač vedno so izhajali neki problemi, pa delitve. Ne? To je inherentna človekova potreba, da pripada. Ne? Zato, ker sam zase ne more obstajati. A lahko pripadamo zemlji? Nihče ne preživi sam zase. Nihče. Ti moraš biti del družbe, drugače pa ne preživiš. Ne? Ja. Zdaj, druga polovica 20. stoletja in zlasti še ta 30-letja oziroma 20-letja 21. stoletja, ko nam je potrošniška ideologija, ki je danes prevladujoča ideologija, uspela izredno dobro ugraditi prepričanje, da smo mi sami sebi zadost, da lahko živimo sami zase in da se ukvarjamo sami s sabo. Ne? Ta individualizem. Tako, ker smo na tak način najboljši konzumenti. Ne? Nekdo, ki skrbi samo sam zase in se ukvarja izključno s smislom svojega lastnega bivanja, ne? Je družbeno popolnoma neškodljiv, ker ne razmišlja o nobenih družbenih konceptih, ne? Je atomiziran, egoističen, ampak na tak način pa blazno ranljiv. Ne? Ker če se ti ukvarjaš sam s sabo, se slej ali prej zaciklaš v svoj lastni notranji svet, v katerem iščeš smisel, tehtaš o tem, v svojih najboljših koristih, kaj pa če bi na tak način sem morda zdaj v tej situaciji sam izkoriščen ali bi lahko na nek drug način bil bolj konkurenčen. Ne? In kaj imamo danes? Epidemijo anksioznosti, depresij, zaradi ukvarjanja, zato ker se ukvarjamo sami s sabo do absurda. Do absurda. Ne? In recimo to prepletanje, kar v času pred drugo svetovno vojno je bilo zelo jasno ločen zasebni svet od javne sfere. Ne? Na nek način, seveda od danes gledano nazaj, to deluje togo, ne, in nekako preseženo, ampak po drugi strani pa ravno ta, kar gledamo danes, ta preplet osebnega z javnim, ne, kar naprej vnašanje osebnega v javno. Po eni strani to osebno kar naprej zakriva odsotnost vsebine, to, da dejansko nimamo kaj povedati, zato pač govorimo o sebi, ne, ker to zna vsak, to ni potrebno posebej nobene veščine. Ne. In danes, ker lahko imamo vsi svoja mnenja in vsi zapisujemo svoja mnenja in vsak pač nima kaj povedati, družbeno relevantnega, pač piše o sebi. Ne. Pač napiše tekst 2/3 o sebi in potem še nekaj malega. Ne. Skratka, družbeno je tak koncept dosti bolj škodljiv, ker si prej rekel, ne, kdaj bomo to presegli. Ja, upam, da ne bomo. Ne. Jaz mislim, da je to, kakor danes živimo, ne, v neke iluziji, da lahko preživimo sami zase. Pravzaprav današnje družbe prignalo na rob obstanka.
Ker družbe ne morejo na tak način obstajati z atomiziranimi posamezniki, ne dolgoročno. Ne? Ja, ok. Mislim, zdaj, če primerjava to obdobje zdaj, ki ima svoje probleme, obdobje individualizma, egoizma, potrošništva, to, kar sva rekla, pa obdobje ekstremnega tribalizma, jaz bi izbral individualizem. Sveda, ker si del tega časa. Ne? Tudi sama ne bi šla izbirati kakega drugega obdobja. Ne? Zmeraj je potrebno vedeti, da mi, ki opazujemo zgodovinska obdobja, jih opazujemo iz trenutka, v katerem živimo. Sveda je to ta trenutek, v katerem se počutimo varne in ne bi želeli biti neki potovalci v času, z nekim strojem se prestaviti v neko drugo obdobje, ki bi bilo za nas popolnoma tuje. Kaj pa obratno, če tistega človeka predstavlja sem, pa mu pokaževa? Ne. Misliš, da ne bi zbral tega? Ne, to je overthinking. To nima smisla v tem. To je neproduktivno razmišljanje. Ne? Zgodovino zmeraj delamo s tistimi očmi, ki so v tem trenutku obstajajo. Ne? In iz tega vidika je seveda zgodovina zmeraj neka fantazma. Kdo pa pravi, da je bilo resnično točno tako, kot pa mi si zdaj predstavljamo? Kajti nam skozi čas odidejo celotni registri nekih čustvovanj, nekih predstav, nekih pojmov. Kakšna je vsebina pojmov? Nacionalizem danes ni enako nacionalizem pred drugo svetovno vojno. Ne? Ker nacionalizem je takrat, danes nacionalizem pomeni zavzemanje za slovenski narod, takrat je pomeni recimo za jugoslovanski narod. Ne? Tako da v tem smislu je pač gledanje na zgodovino, kot sem že v začetku rekla, iz tega vidika, da bi iz zgodovine pobrali kakšne uporabne formule za prihodnost, popolnoma neproduktivno. Ne? Popolnoma neproduktivno. Tako. In kot meni, kot zgodovinarki rečejo, kaj pa lahko danes se generacije naučijo od tega pa od onega, nič. Nič se ne morejo naučiti. Zato, ker je potrebno življenje v trenutku osmišljati z izvirnimi koncepti, ki izvirajo iz sedanjega trenutka, ne iz preteklega. Ne? Kar lahko iz zgodovine se naučimo, ker historija pa seveda je magistra vite, je učiteljica življenja, ne? Ampak ne na dogodkovni ravni, ampak na strukturni ravni. Tako da iz zgodovine razumemo načine človeškega delovanja, načine organiziranja človeških družb, ki kljub nekim tehnološkim prebojem pa temu primerni reorganizaciji družb ohranjajo neke vzorce delovanja. Ne? In v tem pogledu pa nam pomaga nekako v nekem času in v nekem trenutku lastnega bivanja morda z organizacijo tega konteksta, kako bivamo glede na preteklost, ne, predvidevati nekatere stvari. In smo zaradi tega nekoliko bolj prizemljeni, nekoliko se počutimo varnejše, nekoliko bolj gotove, kot pa bi bili, če smo enostavno vrženi v nek čas, ki ga ne razumemo in ki se zdi, da nas enostavno nosi. Brez tega, da bi mi imeli nad tem kakršnokoli nadzor, kakršnokoli kontrolo. Ne. V tem smislu je pač zgodovinopisje kot humanistična družboslovna veda eno tistih, ki kot ostale družboslovne humanistične vede pomaga pojasnjevati stvarnost, ne? Pomaga pojasnjevati strukture bivanja človeškega, ne? Razumevanja sveta. Ne? In je v tem pogledu seveda zelo pomembno zlasti v takih prelomnih družbenih trenutkih, ko se izteka nek čas, ne? Vendar pa v tem trenutku nisem optimistična, kar zadeva družboslovje in humanistiko, ker sta
ta akademski svet je nekako zelo odtrgan od realnosti, podobno kot današnja etablirana politika, zaprt v neko svojo tekmo za preživetje, v neke svoje akademske koncepte, ki ne odgovarjajo več realnim družbenim problemom, temveč so namenjeni zgolj nekako tekmi za denar, tekmi za razne projektne denarce, ne, ki s tem seveda niso v stiku z realnim družbenim trenutkom. A bi lahko malo bolj razširila to, kar si rekla večkrat, mislim, da 2-krat, da je neproduktivno zanašanje ali pa zanašanje na vedenje o zgodovini. A sem te prav razumel? V kakem smislu bi rad, da razširim? Ker lahko jaz povem, kako sem jaz to slišal. No. Da so neuporabne stvari v današnjem času, bi ti mogel že prej povedati, da so neuporabne stvari, ki jih vemo iz zgodovine, se pravi ta znanja prenesemo v sedanjost in s tem znanjem operiramo in lahko izboljšamo prihodnost. A ne? Ker če mi dva zdaj rečeva, v teoriji se nama sliši, ali pa dosti mladim se zdaj sliši dober komunizem, a ne? Sploh v Ameriki je tak močno gibanje v zadnje. Jaz mislim, da je zelo uporabno, da imamo primere v zgodovini, kjer se je ta teorija v praksi testirala in nikoli ni delovala, recimo. Ne? Jaz sem te tako razumel in slišal, da niso to uporabna znanja v sedanjost. Na dogodkovni ravni niso. Na kakšni? Na ravni dogodka. Se pravi, na ravni, ne vem, preprosto vzameš komunizem iz časa pred drugo svetovno vojno in ga poskusiš cepiti na digitalno dobo, odpade. Bi ga lahko zdaj upeljali na boljši način? Lahko, pa se iz te izkušnje, na kak način je komunizem v tistem trenutku nekega padca epohe, padca neke dobe, našel svoj trenutek emancipacije. Ne? Naučimo to, da poskušamo poiskati načine, kako danes vzpostaviti neko protiutež dobi digitalnosti, ki sama po sebi teži močno k nadzoru in ima zato tudi najboljše tehnološke predispozicije, ne? Da vzpostavi totalni družbeni nadzor. Namreč to je zmeraj bilo nekako v človeku ta želja, ne? Vzpostaviti popolni nadzor nad neko družbo. Ne? Tudi nacizem je to želel. Ne? Ker nadzor je moča. Ne? Tako. Totalitarne družbe so težile k popolnemu nadzoru. Ne? In danes z digitalnostjo imajo tovrstne sile, tovrstne aspiracije največje možnosti za udejanjanje. Se pravi, danes bi neki ekvivalent komunističnemu gibanju iskal možnosti upora tem politikam nadzora, ki se vzpostavljajo in se še bodo vzpostavljali z umetno inteligenco, z manipulacijo digitalno. Ne? Danes imajo večjo možnost nadzirati ljudi, kot so imeli včasih. Kadarkoli prej. Ja, seveda, s tehnologijo. Jaz bi rekel obratno. Ja, ne? Seveda, na prvi pogled. Ne? Če imam en časopis, eno televizijo, en vir informacij, ki mi jih plasira Hitler, jaz imam manjšo možnost, da razmišljam drugače, kot danes, ker imajo institucije problem zaupanja, ne? Vse ljudje ne zaupajo institucijam. Kje je kle nadzor? Poglej, potrošništvo je med drugim močno poskrbelo za to, pa tudi načini ureditve povojnih družb, da posameznik misli, da je svoboden kot ptičica na veji. Ne? Ampak to je iluzija. A to je del nadzora? Da misliš, da imaš nadzor? Konzumerizem potrebuje človeka, ki misli, da dela vse po svoji lastni volji. Ne? Kakšni so sporočila na oglasnih panojih? Najdi ptičico v sebi, poišči otroka v sebi, sam svoj mojster, vse po tvoji meri. Ne?
Dobro, vzemeva ta koncept vse po tvoji meri. Ne? Vse je narejeno po meri nekega posameznika, ne? Po meri tebe osebno. Ne? Ampak s tem, ko ti podlegaš tem geslom, si njihov ujetnik. Nezavedno si njihov ujetnik. Čeprav, če rečeš, jaz sem sam zbral. To je iluzija. Sem sama izbrala svoje pikice, s katerimi bom zdaj šla k temu in temu trgovcu in kupila točno to, kar je on želel. Ne? Sama sem si naložila to in to aplikacijo, zato da mi bo ta in ta trgovec, ki bom pa zdaj šla točno k njemu in k nobenemu drugemu, ne, podaril tistih par fičnikov popusta. Jok. Mogoče dober argument, ampak ta kontrola ni centralizirana. Se pravi, tukaj govoriva o Nikeu, o Appleu, o ameriški CIA, o toliko različnih digitalnih centrih moči. Ampak niso centralizirane v eno gmoto, ne? Trenutno še morda ne. Ne? Morda ne. Ja. Lahko pa da so, vse ne vemo. Ne? Ja. Skratka, možnosti uporabe in zlorabe tega aparata so neskončne, zato ker izkorišča digitalnost in potrošništvo močno izkoriščata človeško psihologijo, ravno ta potrebo po pripadnosti, po občutku varnosti, po občutku veljavnosti, da nekaj veljam, jaz sam nekaj veljam, ne? In to je zmeraj sladek metok, krog katerega se nabirajo čebelice, vešče, ne? Okrog katerega ljudje nekako Sprav živimo v tiraniji. Bi ti rekla, sam je prikrita, ali kako? Absolutno. Zanimiv pogled. Tiranija potrošništva, absolutna tiranija. Kako se pa iz tega izvita, ne? Zato ker po tem argumentu, ki sem ga slišal, karkoli bom jaz naredil po svoji izbiri, mi lahko takoj argument plasiraš, da sem bil zaveden. Ne? Se pravi, karkoli bom naredil v tej družbi, ne iti do absurda, ne karkoli. Ne? Absolutno ne karkoli, ampak marsikaj pa poglavitne stvari, ki jih boš počel kot potrošnik, boš počel ne zato, ker si sam izbral, ampak zato, ker si navidezno sam izbral, zato, da bo nekdo na ta račun bogatel. Pri konkretnostnih je treba ostati, ker sicer pridemo do absurda. Ne? In seveda, kaj nam v tem preostane? Razvijati točke upora. Ne? In točke upora, če bi že radi bili danes komunisti, ne? Razvijate točke upora proti potrošniški tiraniji. Ne? In pokažite ljudem, zato ker pred drugo svetovno vojno bajtari tudi niso vedeli, da so na tak način ukleščeni v katoliško ideologijo. Zato, ker jih je katoliška ideologija, ki je bila v vse državne podsisteme, v vse družbene podsisteme vpeta, vsakodnevno prepričevala, da so revni zato, ker pač tako je, zato, ker je Bog nekatere pač naredil revne in da je njihovo mesto pač tam, da bodo bogatejši sloj tako in tako z dobrodelnostjo poskrbeli za to revščino. Ne? In zato so bili tudi ti bajtari zelo atomizirani v tem smislu, da niso čutili neke povezanosti med sabo, bili so si konkurenti, nobene solidarnosti ni bilo med njimi, ne? Bili so tisti, ki so mislili, da v enem od primerov, ki ga zmeraj povem, je ta bajtar rekel ženi, revni smo zato, ker ti rodiš toliko otrok. Ne? Nismo revni zato, ker nas sistem tišči na rob, ne? In tu na robu mi razvijamo razne patologije, blazno nasilne, ne? Od incestov, umorov, posilstev, skratka vsakodnevnega nasilja, ne? Ampak zato smo si mi sami krivi. Ne? In to pomeni, da je neka ideologija blazno uspešna, ko človeka prepriča v to, da si je za svoje stanje kriv sam. Ne? Še ena taka, ne, ki jo je Trump recimo zelo širi. Kdor dela, bo uspel, kdor ne dela, si je pa sam kriv. Ne? Tisti, ki ste danes revni, gledajte, dela je dovolj. Ne?
če bi delali, bi bili vsi uspešni. Ampak seveda glih ni on res. išče krivca vedno zunaj, ne? Glih njegova, se pravi sploh pri prvih volitvah, a ne, je bilo to zelo izrazito, a ne? Na Kitajsko so šla vse delovna mesta, pa v Mehiko, vi ste na slabšem, niste nič krivi, kriva je prejšnja politika, ne? Ja, Glih od vračanja odgovornosti od posameznika, ne? On zelo uspešno nagovarja ljudi, ki so ostali brez družbenega mesta, ki so prekarjat. Ne? In danes jih nima nihče pravice teh ljudi imenovati fašisti, smeti, brez zobeži, neizobraženci, ne? Zato, ker so ti ljudje zrcalo nas vseh. Ne? Ker so ti ljudje zrcalo nas, ki zjutraj jemo rogljičke, pa zvečer gremo v kino, ne? Svobodni, baje, ne? Kakor se kdo počuti, bi Ja. se rekel. Ja, Jaz mislim, da je to zelo individualna stvar, ne? ja. In kje bi pa ti našla to zlato sredino med tem, da si odgovoren za svoje življenje, pa nekako nosiš to odgovornost za svoje počutje, za svoje mentalno stanje, pa kje je pa odgovornost na sistemu, a ne? Kako sploh najdete to neko, ker jaz verjamem, da nekje vmes mora biti, ne more biti v ekstremu. Jaz resnica. ne verjamem v nekaj vmes. In No, ne saj to me verjamem v zanima. sredino in sovražim politično sredino. Aha, politična Mogoče je bil sredina. to zdaj malo prehud izraz, ampak nastal je zato, ker v zadnjem obdobju zelo veliko poslušamo o tej politični sredini, ki naj bi karkoli rešila, pa ne bo. Nisem Ne? imel v mislih politične, Vem, ampak teh dveh ekstremov. ta politična sredina izhaja iz te mentalitete, da bo pa nekaj vmesnega pa rešilo stvari. Ne bo. Potreba bo iskati nove izvirne načine, ne? Ki ne bodo kar nekaj vmes. Ne? Treba bo bolj napeti možgane, da bomo našli neko rešitev za neke prihodnje družbene koncepte in na podlagi katerih bomo dosegli tudi nek konsens, da bo lahko družba na njih funkcionirala. Ne? Zato, ker morda na ravni posameznika še velja to, da rečeš, kakor se kdo počuti, individualno, ne? Ampak na ravni družbe pa ne funkcionira. Družba ne more funkcionirati tako, da si bo vsak posameznik individualno izbral in poskušal tu živeti. Ne? Družba funkcionira takrat, ko poskrbi za svoje robne dele, zato ker kadar robni deli družbe niso priskrbljeni, prihaja do velikih družbenih neravnovesij. Ne? In kadar imaš na enem mestu ekscesno preskrbljene ljudi, na drugem koncu pa ekscesno nepreskrbljene ljudi, takrat je pač ta družba v velikem neravnovesju in bo slej ali prej eksplodirala. Ne? In morda v Sloveniji danes to še ni opazno, ker je ta družba vseeno, slovenska družba, še močno egalitarna družba, ker je po drugi svetovni vojni socializmom močno ponotranjila ta moment egalitarizma, vendar pa je pospešeno v razpadu, so te glavne pridobitve socializma, to je javni zdravstveni sistem, močno je na udaru šolski sistem, osnovnošolsko izobraževanje je zelo, zelo načeto in to so pa že temelji družbe, ne? In družba bo gotovo v nekaj letih ali pa v desetletju bo ta družba zelo drugačna, kot pa je danes. Ne? Tako da v neki sredini nikakor ne bi iskala rešitev, ampak v novih konceptih glede na nove pogoje, v katerih smo pa v dobi digitalnosti. Kaj pa predlagaš? Humanisti in družboslovci nismo tu zato, da bi kaj predlagali, zgolj zato, da pojasnjujemo neke kontekste, družbene kontekste, da poskušamo prikazati kompleksnost neke družbene slike. In politični odločevalci so pa tisti, ki lahko kaj predlagajo, oziroma udejanijo, predlagajo pa seveda volivci, predlagajo državljani.
predlaga civilna družba, različne družbene ravni, ki lahko predlagajo rešitve. Ne? Ampak če nekdo predlaga neko srednjo rešitev, ne? Pa vi rečete humanisti... Kaj je srednja rešitev? Recimo, da se ne opiramo na ekstreme, pa da smo zelo pozorni, ko nekdo vleče nekoga v ekstrema. Ne? In to se zdaj mogoče v tej politiki, jaz vidim samo to. Ne? En pol pa drug pol in jaz nekako verjamem, da oba imata delčke resnice, ki jih je treba natančno pogledati, pa reči, ja, oni imajo prav to, dajmo to vzeti. Ne? Pa iz tega dela vzememo to, pa iz tega v to. Ne? Tako jaz vidim kot neko srednjo rešitev, pa tako jaz tudi vidim resnico v večini svojega življenja, ne? Da v ekstremih je ponovadi ni bilo. Ampak ja, če ti nekdo predlaga neko srednjo rešitev, pa vi rečete, ne, to ni v redu rešitev, moramo nekako imeti alternativo, ne? Kaj bomo zdaj naredili z neenakostjo, recimo. Ne? Kaj so tukaj predlogi? Ne? Ker hočemo gospodarsko rast, hočemo potrošniško družbo, hočemo vedno več stvari, tudi prostovoljno in neprostovoljno glasujemo s temi glasovnicami, kaj jim rečemo evri, denar, in nekdo se obogati, ker je nekaj serviral družbi, kar družba s to glasovnico sporoči, da ceni, vrednoti. Ne? In potem pride do razlika. Ne? Eni bolj prosperirajo v tem sistemu, eni manj. Kaj je zdaj predlog? Ne? Jaz tako res sprašujem, a čisto zamenjamo sistem? Ali... Gotovo se bo potrebno odpovedati tudi določenim družbeno-okoljsko škodljivim aspektom bivanja, ampak ponavadi to seveda ne gre prostovoljno. Ne? Ponavadi se človeške skupnosti odpovedo določenim privilegijem, pridobljenim šele v tistem trenutku, ko jih pač več ne morejo zadrževati. Ne? In tako predvidevam, da bo tudi v tem primeru potrošništvo šlo do skrajnosti. Mislim, skrajne meje je doseglo, ampak dokler bo šlo, tu se ne bo nič spremenilo. Ne? Lahko sklicujemo podnebne konference, pa takšne in drugačne zaveze, zavedamo se problema. Ne? Tako kot so se predvojna etablirana politika zavedala problema velike socialne razslojenosti pa neenakosti, ampak gremo do konca, dokler bo šlo. Ne? Dokler ne poči. Ne? Mogoče to res v naravi naše cele vrste. Ne? To pa, da so danes družbeni, politični, še zlasti strankarski prostor polariziran, je pa pač posledica tega, ko izteka neke dobe, izteka te stabilne družbene strukture nekega časa. Ne? In ta družbena brezperspektivnost seveda generira polarizacijo. Na levo, desno. Kdorkoli se bo danes pojavil v javnem družbenem prostoru, bo nekako šel v ekstreme, bo šel v potenco. Ne? In morda, kar lahko predlagam, če pa vendarle nekaj predlagam, pa je to, da tisti, ki se danes v javnem prostoru ekstremno deklarirajo za nekaj, lahko smo skoraj prepričani, da so ravno nasprotno od tega. Aha, sprav, če nekaj zgleda, nekaj je obratno. Če imaš v političnem prostoru 5 strank, pa teh 5 strank imajo 3 v imenu, da so demokrati, potem lahko si prepričan, da je ravno z demokracijo velik problem v tej državi. Če se neka revija deklarira za blazno feministično, ne, pa nenehno ponavlja o tem, kako je feministična, potem pojdi brat in boš videl te moške glasove, ki so dominantni v tej reviji. Ne? Se pravi, v času teh iskanja družbene stabilnosti, ne, je zelo značilno, da gre za tako petelinje že nastopaško izrekanje za določene ideje, za določene koncepte, za privrženci tega in onega se močno izrekajo za nekaj. Ne? Tam velja zmeraj spodaj pogledati. Ne? Se pravi, družboslovci, humanisti zmeraj radi stvari obrnemo na robe. Ne? Tam, kjer je na vrhu idila, tam je spodaj skoraj gotovo patologija. Ne?
In kjer se bodo stvari lepodušniško prikazujejo v javnem prostoru, ne jim nasest. Prosim, dajte jih obrniti okrog, kot jajčka na oko pečena, pa boste videli, kaj se bo razlilo iz njih. Ne? Veliko si raziskovala, pa tudi knjigo si napisala, sam povedal izraz Rožengrund, ne? A lahko malo to opišeš, kaj to je, pa kaj se je zgodilo? Konkretno sem se ukvarjala z ženskim nasiljem v teh bajtarskih kočarskih družinah na Štajerskem. O tem sva zdaj že veliko govorila. Sem pa ravno fenomen tega na rob potisnjenega bajtarskega prebivalstva skozi žensko nasilje raziskovala. Žensko nasilje kot ženska je bila deležnica nasilja ali ženska je bila povzročiteljica nasilja. Povzročiteljica, okej. In po eni strani me je močno nekako gnalo v to raziskavo ravno zaradi tega danes vse prisotnega nekega polnega napuha feminizma, ne, ki se mi zdi zelo zlagan, zdi se mi nekako prazen tek nekega dolgega trajanja tega koncepta feminističnega, ki je v tem izteku tega obdobja prav tako neproduktiven, ne prinaša ženskemu spolu ničesar bistveno novega. Kakšne ideje pa imaš v mislih, s katerimi se ne strinjaš? Kaj recimo? To, da nastopa v polju javnega v bistvu z enimi zelo patriarhalnimi, tradicionalnimi oblikami ženske pojavnosti. Recimo to, da si nekako domišlja, da bi ženskemu spolu povečal nekako vidnost ali pa mesto v družbi tako, da bi nastopil z našminkanimi ustnicami ali pa z visokimi rdečimi petami, ne? Se pravi, z nekimi atributi ženskosti, izrazito patriarhalnimi. Hvala lepa za tak feminizem. Pametne ženske, ki imajo argumente, se ne rabijo šminkati. Lahko enakovredno nastopajo. Lahko pa se, če želi. Lahko pa se. Glih to je feminizem, ne? Lahko pa se. Ampak, če je to tisto, za čemer potem skriva, pogled, če poskuša s to šminko ustvariti svoje mesto v družbi, svoje mesto v neki razpravi, potem je pač to samo krinka. Potem je pač treba tu vzadaj poiskati, kaj pa tu vzadaj je. A je tu vzadaj kaj vsebine? V redu, če je vsebina, ni problema. Če pa tu vzadaj ni nobene vsebine, potem pa nasvidenje. Ne? In v resnici ženski spol danes ni enakovreden moškemu spolu v družbi, daleč od tega. Daleč od tega. Ampak feminizem ima pri tem nobene zasluge in nobene nič v rokah, nobenega potencijala, da bi to stanje izboljšal. Ne? To, kar je feminizem v zadnjih desetletjih držal v roki, je bilo pridobljeno mesto ženskega spola v javnosti. Ampak tega mesta ni priboril feminizem, ampak so ga priborili svetovne vojne. Najprej prva, ko je bilo masovno odsotno moško prebivalstvo in so ženske prevzemale takrat pretežno še kmečka gospodarstva, ker je šlo za agrarne družbe, ne? In se je začela ta emancipacija počasi dogajati, zato ker so ženske seveda uvidele, da so zmožne živeti same, da so zmožne poskrbeti zase, ne? In se je potem to razvijalo do druge vojne, ko so pa ženske sploh prvič vstopile množično v oboroženi konflikt. So postale vojakinje. Ženske se predtem niso borile v vojni. S tem, ko so držale pištolo v roki, šele takrat so si priborile mesto v javnem prostoru. Šele takrat so potem dobile po vojni volilno pravico. Takrat so lahko postale recimo v Sloveniji sodnice, tožilke, odvetnice, učiteljice. Učiteljice so bile lahko tudi prej, ampak so morale po poroki mesto v šoli opustiti,
in postati gospodinje. Lahko so postale recimo medicinske strežnice pred drugo svetovno vojno, ampak s poroko so morali to službeno mesto opustiti, postati gospodinje. Ne? In kaj bistvenega se je od takrat do danes spremenilo? Popolnoma nič. Še zmeraj imajo vsa poglavitna mesta v družbi moški. Ne? Na tistih mestih, kjer so ženske prepuščene, se potem to močno razbobna. Ne? Zato, da bi se prikazalo kot neka norma, pa ni norma, je zgolj izjema v pravilu. Ja, o temu, kar si pisala v knjigi, ne? Lahko malo razširiš. Prosti, ker sem zdaj tako daleč zajadrala. Po tej knjigi pravkar z RTV Slovenija snemamo dokumentarni film, ki bo prihodnje leto prikazan kot dokumentarec meseca. Juha z Erzenikom smo poimenovali dokumentarec. Gre pa za to, da je pač ta juha seveda tisti element, ki je nekako pritiče tradicionalni vlogi ženske pred drugo svetovno vojno še, pa tudi še velikokrat danes, ne? Ker kot rečeno se strukturno te stvari niso mnogo spremenile, na njih je samo veliko nekega feministične pozlate. Da je seveda juha tisti element, skozi katerega je ta tradicionalna ženska skrbnica in negovalka. To je tradicionalna vloga ženske. Ne? Ženska skrbi za svojo družino, jo neguje, ne? Skrbi za ostarele, skrbi za otroke, skrbi za svojega moža. Ne? Ampak skozi ta isti kanal lahko ženska tudi rani, poškoduje in ubije. Ne? Svoje juhi primeša arzenik, primeša strup, ne? In se na tak način osvobodi te svoje vloge. Ne? S tem postane seveda zločinka, postane morilka, ampak širše gledano pa s tem seveda nekako razširi ravno ta manevrski prostor svojemu spolu. Nezavedno, ne zato, ker bi skušala generalno svoj ženski spol osvoboditi nekega položaja, ampak ker to nezavedno stori, avtomatsko je politično sporočilo točno takšno. Ne? Se pravi, ženska, zlasti pa v konkretnem primeru, ko govorimo o bajtarski ženski, ki je bila pred drugo svetovno vojno prvič ekonomsko odvisna od moža, drugič jo je sistem prepričeval o tem, da je njeno poslanstvo materinstvo, da rojeva otroke, da skrbi za moža, ne? Je bila, se pravi, družbeno odvisna, ne? Nekako stisnjena v kot. Ne? Ker so bili pač bajtarji družbena skupina na robu, kot sva rekla, vsakodnevnemu nasilju podvržena, seveda moški, ki so bili ravno tako družbeno izkoriščani, ne? So seveda to frustracijo, ker se politično niso združevali, rekli smo, niso videli širše slike svojega položaja, ne? Ampak kriva je žena, recimo. Ne? Cel dan me je moj delodajalec, moj gruntar maltretiral na njivi, zvečer bom prišel domov, se bom napil in bom pretepal ženo, ker je tam prva. Ne? Zato so ti, kadar postanejo to družinsko nasilje, širši družbeni fenomen, potem si lahko prepričan, da tu zadaj stoji neka družbena skupina, ki je družbeno izkoriščana, maltretirana. Ne? In ker bo najprej frustracije, ki so seveda širše, niso njihove osebne frustracije, niso njihove osebne patologije, ampak so zmeraj družbene, zato govorimo o tem, da individualnost v družbi ne more obstajati dolgoročno, ne? Obstaja lahko zgolj kot fantazma, neke potrošniške ideologije. Nihče od nas ni, čeprav se ima za ne vem kakega individualista, ni zmožen preživeti sam zase. In tako seveda ta bajtarska ženska ji ne preostane drugega, če še želi rešiti svojega položaja, kot to, da prime za sekiro, za motiko, britvico, ne, in se znebi svojega moža na tak nasilen način. Ne. In pač v tej knjigi sem obravnavala 30 primerov, se pravi, da je šlo za res razširjen pojav takrat v pogojih gospodarske krize v 30 letih, ne, zadolževanja kmetij, ne, ko so pač kmetje dejansko bili zelo lačni.
lačni, revni, na pol nagi, otroci so hodili bosi tudi po zimi. Skratka, degenerirano prebivalstvo. Ne? Na tak način pač se seveda ta ženska svojega moža znebi. Ne? In v tistem času, v prvi polovici 30 let, je bilo seveda teh primerov več kot pa primerov moških umorov žensk, ne? Ker seveda spet v teh pogojih institucionaliziranega patriarhata moškim, ki so bili poročeni, ne, ni bilo v interesu se znebiti svoje žene, ne? Ker žena je bila del njegovega gospodarstva, ne? Je bila njegova delovna sila, je bil nekdo, ki je skrbel za otroke. Ne? In on je pa sam tako in tako lahko imel ljubice. To ni bilo nič spornega. Ne? Se pravi, zakaj bi on ubil svojo ženo? Ni imel nobenega razloga. Ne? Medtem ko pa ženska, ki pa je recimo bila leta in leta podvržena nekemu nasilju, socialno izvirajočemu, ne? Je pa v nekem trenutku ali v afektu, ne, da bi zaščitila sebe, otroke, ali pa tudi po nekem premišljenem dejanju. Ženske so večkrat rekle, ko se je to nasilje ponavljalo, sem v nekem trenutku mislila, da tako pa več res ne gre, da se bom pač moža nekako morala znebiti. Ne, ločitev ni prišla v poštev, ne, to niti slučajno. Tudi če bi se poskušala ločiti, bi sama ostala brez glave, ostala bi brez premoženja, brez otrok, skratka. To ni bilo mogoče. Ne. V mestih je bilo drugače. Ne. Ženske v mestih, ki so pa takrat seveda bila Ljubljana, Maribor ni imel niti 30,000 prebivalcev pred drugo svetovno vojno. Tako da to mestno prebivalstvo, mestne ženske so seveda živele precej drugače od teh kmečkih žensk. Rekli smo, da velja neka socialna distanca, ne? Bistveno neki različni načini življenja. Ne? Tako da v mestih so se v tistem času ženske že lahko ločevale, večkrat tudi opravile abortuse, imele ljubimce in tako naprej. Ne? Ker abortus je bil v času pred drugo svetovno vojno prepovedan, ne? In recimo to bajtarsko prebivalstvo je, ker si pač zdravniške oskrbe ni moglo privoščiti, ker je bila plačljiva, seveda imelo v svojih vrstah mazačice, ženske, ki so se priučile v opravljanju splavov ali pa tudi izdelovanju zvarkov, s pomočjo katerih so potem se znebile svojih mož, recimo. Ne? Počasi, ne? Ja. So počasih zastrupljale. Tako, ja. Recimo taki primeri ponavadi niti niso prišli pred sodišče, zato ker se s tem bajtarskim prebivalstvom v resnici nihče ni posebej ukvarjal. Ne? Če je nek bajtar v takih nepojasnjenih okoliščinah, kjer ni bilo jasnega zločina, ne? Ni poleg njega stala sekira, ne? Če je umrl, se je pač enostavno napisalo, da je umrl od izčrpanosti, ker je na tak način pač to prebivalstvo umiralo, ne? Ostarelo zelo zgodaj. Med 40 in 50 letom je bilo to že ostarelo prebivalstvo, zgarano, samo zdravljene. Ne? To zdravniške oskrbe praktično niso šli k zdravniku. Ne? Zdravnika so si plačali samo v primerih, recimo, ko so resnično zboleli, pa so za delodajalca potrebovali zdravniško spričevalo, kjer jim je napisal, dela z možem bo spet čez 14 dni. Ne? Se pravi, družbo je zanimalo samo to, kdaj bo spet nek človek dela z možem. Ne? In zdaj, ko se o tem tako pogovarjava na tak način, z neko distanco in se nama to zdi tako očitno, prijemljivo, ne? Je pa v trenutku, ko pa je to stanje obstajalo, ne? Je bilo pa ravno tako nepregledno, kot je recimo nepregledna ta vkovanost današnjega človeka v potrošništvo. Ne? In šele, če bi potegnili skupaj te nitke, upam, da sva jih nekaj vendarle v tem pogovoru tudi potegnila skupaj, ne? Šele takrat se neka celovitejša slika prikazuje. Ne? In to je naloga humanistov, to je naloga družboslovcev. In tega danes ne počno, zato ker so zaprti v svoj akademski mehurček, pa ne naključno. Ne?
Institucionalna znanost je zaprta v svoj akademski mehurček z razlogom, zato ker je tam neškodljiva, ker je tam družbeno benigna. No, sej upam, da vam take stvari tudi malo pomagajo, ne, da gre onkraj institucij kakšno sporočilo, a ne? Absolutno. Mislim, posamezniki znotraj teh ideoloških korpusov so pa tisti, ki zmeraj potegnejo stvari naprej. In zaradi posameznikov znotraj nekih ideoloških korpusov velja biti optimističen in velja vztrajati in biti discipliniran in odgovoren in delaven do konca svojih dni. Brez popuščanja, prosim. Ja, Mateja, hvala, da daješ svoj košček v mozaik, ne? Tega boja, lahko rečem. Enako. Pa zelo sem užival v pogovoru s tabo in res cenim, da si vzela čas, oba dva v bistvu, da sta prišla sem v Ljubljano. Najlepša hvala. Enako, me je veselilo. Res. Ja, bodi dobro. Enako.